Danes bomo pogledali, kako lahko pripravimo en zdrav, enostaven obrok, ki ga lahko nesemo s sabo v službo, na trening, kamorkoli, skratka, primeren je za to, da ne porabimo dosti časa, vsebuje pa vse hranilne snovi, ki jih potrebujemo za uspešen in dan uspešen in poln energije. Kaj potrebujemo za sestavo oziroma za pripravo? Potrebujemo lešnike, mandlje, kokosovo moko, mleko, ovsene kosmiče in beljakovinski prah oziroma beljakovinski napitek. Kako se pripravi? Poglejmo. Na vago damo 60 gramov, približno 60 gramov ovsenih kosmičev, 10 lešnikov, 2, 4, 6, 8, 10, 10 mandljev, 2, 4, 6, 8, 10, 2 žlički kokosove moke, 2 merici beljakovinskega napitka, 1, 2, dodamo mleko po želji. In vse skupaj zmiksamo s paličnim mešalnikom. Ko je jed pripravljena, malo popackamo po kuhinji in jo odnesemo kamorkoli želimo. Dober tek!